so vrata? Kakšne barve? Rjave barve so vrata. Kakšne barve so pa tvoje očale? Ja, roza. A roza so? Ne roza. Ne roza. Bela. Bele so. Kaj pa tvoja majčka, kakšne barve je? Je roza. Da pa je roza. Kaj pa zajček, ki je gor? Je pa kaj? Bel. Je pa bel, seveda zajček je pa bel. Ne, nič iz bela, tako je pa drab, to je pa drab barva. Hlače ima pa rjave, ne, ne. Ti imaš pa, kasne hlače imaš? Drab. Vjolčaste, vjolčaste imaš. Pa pikice bele. Kasne pikice so, kasne? Pikice so bele, ampak hlače so pa vjolčaste. Ne. Ja, seveda če gre, vas pogledam, s tem zemlje, s triciklom. Ja, poganjavček je bo doma. Boš pokazala drugič, Ato bo sta pripeljala poganjavčka, ne? Pa bomo šli kaj gor po teli ulici, bomo šli do strica Urbana. Ja, veš kako gre. Po, dol se boš pa sama spustila, ne? Sam moraš nas zabremzati na konc, moraš ustaviti. A veš, a to znaš ustaviti? Kako pa ustaviš? A imaš bremze gor? Ne, stavljaj tako lahko. Maruša, a imaš bremze gor, a imaš zavore, a kako ustaviš? No. A kar z nogom greš dol? Mila, kaj boš mila zdaj? Tešnik boš mila. Ja, seveda, vse boš mila. Enkrat boš mila če fanta pa moža. Ja, kaj boš velika. Ja, super si. Močeš pa pametna mruška. Močeš pa pametna, ja, kaj to pomeni? Ata ti ne gre. Ata ne gre, Ata bo doma. Še štrik bolo zeti. Ata ima del. Ata ne bomo pelo avto na pumpo. Ja, bom pol avto pelo na pumpo, moram. Daj pol, pa še pa na ping-pong. Ne, no, pa še česno, pa na ping-pong grem začel polo. No sej, daj pa še 5 ura. Ja, da ta. Zdaj bo še cajt, no. No, tako, gresta zdaj, punce. Ne. Punce zdaj gresta. Ključe da avta se tomle. Še pri Gaja. Daj pa še tu ne. Gaja že čaka. Ja, ni mogla več zdržati, Gaja še čakati. Ti težka frajerca, veš, Maruša. Čakaj, sem ti pa cokle prinesel. Ore, punca si, ore. Mama, ne bom fala, Mila. Ne, seveda ne boš. Veš zakaj? Zato, ker ni sončka. Ni sonca, pa brez veze. Kaj daj sem očalam dol na omaro? Ali pa noter, kamer češ? Ne, kak je teatr na omaro? No, daj pa ta sprav, daj. Kako boš? Ne, kako boš pa zdaj kle gor? Čakaj, takole, no. Tako, pridno bodi, no. A si dol smo? Kakšne rože so pa klele? Ja, pospis moje. Kdo ti je pa dal? Kdo ti je pa dal? Ja, dobila sem jih, sem ne lažem. Od kjerga? Ja, sem ne lažem. Od kjerga, od boževalca? Gaj po tricikel, gaj po tricikel. Gaja! Pet tricikel, a kako zna pet Marjela, no? Vse zna. Odpreti držniček. Ja, da ne držuje, hvala Bogu. No, za vsak slučaj. Gaj po piš, a gaj po tricikel. O, kje ti? A gaj po piš, ti mi lahko pol. Gaj po piš. Je piš pil v Gajo. No, pa peta piš. Tukaj je v desno ropico, ki bo slažje držala. Rino, fajno, močno. No. No. Ha, a bo šlo? No, no, no. Bravo. Kaj se klem, pa avtopel, da bom pol, da bom pol kilometra. Ja, mečkem pa držuje, ne? Ja, še to vode tudi. Da bo jutro polen tanke, ali to? Ja. O, ma, Gaja že gre. Gaja že gre. Adio. Adio. Kam greste gor? No, adio. Nasvidenje. Čau. No, še Gaja gre. Adio.